mandat gospoda Janeza Janše in posledično sestava Komisije za nadzor obveščevalnih služb, je spet v igri. Zakaj SDS znova predlaga gospoda Janšo v to komisijo, če mu je parlament oduzel mandat? Parlament oziroma državni zbor potrjuje mandate poslancem z glasovanjem in na tak način je običajno v parlamentarni demokraciji, da se mandate tudi odvzema ali pa ugotovi prenehanje. Državni zbor tega postopka ni opravil z glasovanjem, da je to blamaža državnega zbora opozarjajo številni pravniki, med drugim tudi nekateri nekdanji ustavni sodniki. In glede na te razlage poslancu Janezu Janši mandat ni prenehal. Naša poslanska skupina se je odločila, da predlaga iste člane v Komisijo za nadzor varnostno-obveščevalnih služb in tu ni po našem mnenju prav nič spornega. Če predsednik državnega zbora samovoljno na neustaven in nezakonit način odvzel mandat Janezu Janši, potem je nesmiselno, da od nas zahteva, da bi to ravnali v skladu z zakonom, ker po zakonu in ustavi ima Janez Janša še vedno mandat. Gospod Tanko, bo potem gospod Janez Janša v sredo prišel na izredno sejo kot poslanec? Kaj bo storil predsednik državnega zbora, ne vem, ali bo vabilo poslano ali ne. Po našem mnenju bi vabilo moral dobiti še vedno. A hodi še na seje poslanske skupine? No, ta del mu je onemogočen, vendar mandat je v tem delu zagotovo sporen, pravne dileme niso razčiščene, pritožbeni postopki niso končani, ampak tudi razrešitev v tem delu ni bila v nobenem primeru izpeljana primerjalno, korektno, primerjalno z dosedanjimi postopki v državnem zboru in mnenja smo, da v dosedanjo prakso v pravni državi v uporabi istih določb zakona, istega zakona, pač ne more državni zbor sprejemati odločitve na dva različna načina. A to pomeni, da gospod Predalič ne bo prevzel funkcije, ki mu je ponujena poslanskega mandata? To še nič ne pomeni, postopki tečejo. Gospod Tanko, ampak zakaj se teh pravnih dilem ne reši na sodiščih? Zakaj se to rešuje v parlamentu? Tu je bila odločitev vendarle politična. To, da je bila odločitev državnega zbora politična, nedvomno in nesporno drži, tako pravijo tudi najvišji predstavniki koalicije, tudi predsednik državnega zbora. Torej, ni šlo za pravno odločitev, ampak za politično in na političen način se eksekucije v državnem zboru v demokratičnih državah ne počnejo. Niste mi odgovorili za vprašanje, zakaj se zadeve ne rešujejo na sodiščih, po ustaljenih pritožbenih postopkih? Seveda, postopki tečejo. Saj nobena stvar ni prepuščena ali pa ni prezrta, postopki tečejo. Dokler pa postopki niso zaključeni, pa menimo, da ima Janez Janša še vedno mandat. Ker so to vse ustavne, zakonske podlage in tudi v državnem zboru postopek ni bil izpeljan v skladu z zakonom, ustavo in tudi ne z glasovanjem. Predsednik Brglez se je pozval, da do srede spremenite seznam članov, ki bi jih radi imenovali v to komisijo. Kakšen bo vaš odgovor v sredo? Predsednik Brglez je zapisal, da naj ravnamo v skladu z zakonsko ureditvijo. On je pa sprejel v državnem zboru politično odločitev v nasprotju z ustavno ureditvijo, v nasprotju z zakonom in brez opravljenega glasovanja v državnem zboru. Kako veliko poslansko skupino vodite trenutno, gospod Tanko? Koliko poslancev je v vaši poslanski skupini? Drugo največje še vedno. Po številu, a lahko poveste številko? Drugo največje. Rekli ste, da postopki tečejo. Se pravi, se je gospod Janša že pritožil na to odločitev državnega zbora? Zdaj ni nič jasno še. In kam? Glejte, to je treba vprašati Janeza Janšu oziroma njegovega pravnega zastopnika. V postopkih, ki se nanašajo na njega osebno, se vodi tudi on sam osebno oziroma njegov pravni zastopnik in v to poslanska skupina oziroma stranka ni vključena. Po vašem vedenju pa tečejo, ker ste to omenili? Mislim, da. Mislim, da. Da bodo varnostne in obveščevalne službe dobile civilni nadzor po vašem mnenju zdaj po vseh teh peripetijah? Bi ga že morali imeti, zato da ga ni, je krivda predvsem oziroma izključno na koalicijskih strankah, ki so iz ne vem kakšnih razlogov
odlagale oziroma zavračale ustanovitev te komisije. Glede na to, kar se dogaja v varnostno-obveščevalnih službah, tako v SOVI in tudi v vojaško-obveščevalni službi, pa vidite, da razmere niso dobre. Gre v bistvu za to, da so se vzpostavili pogoji za neke vrste politično privatizacijo obeh služb. Vsako bo dobila zgleda neka stranka v državnem zboru. Gospod Tanko, vprašano malo drugače. Bomo v tem mandatu sploh dobili komisijo za nadzor obveščevalnih služb? Jo že morali imeti, ne, in jo bomo tudi dobili. A bi se vi za to, da bi bila komisija ustanovljena, odpovedali enemu poslanskemu mestu v tej skupini in ga komisiji in ga prepustili drugi parlamentarni stranki? Glejte, razrez po delovnih telesih je narejen. V tej komisiji mora imeti opozicija večino. Mi smo daleč največja opozicijska stranka in prav nobenega razloga ni, da bi mi svoje mandate prepuščali komorkoli drugemu. Torej, pričakovati gre, da ste identičen predlog posredovali predsednik državnega zbora. Saj najprej moramo razčistiti, zakaj ta sploh zavrniti. Hvala. Hvala.